Živijo, to je podcast od Bita do Bita. Mila sva Afna Anzeta in Afna Twitterusa Maruša na najboljšem državnem omrežju na svetu. Mislim, da je nekdo pod vplivom prejšnje epizode. Če slučajno niste poslušali, to je tudi vabilo. Sicer pa še vedno priporočava tisoč in eno orodje za delo od doma ali od kje drugje, ne nujno iz pisarne. Midva predvsem ne morava brez Zencasterja, ampak krati priznavava, da se rada srečava v živo z najnimi gosti. Katja Koren Ošljak, dobrodošla spet tukaj. Živjo tukaj, Afna Katja Ošljak. Ja, tako, dobrodošla na kaj meter in pol razdalje. To je zdaj že novost po samo temu. Ok, Valvesto 2. Play od Bita do Bita. Maruša in Anže z gosti o sodobnih tehnologijah. Kaj ti upam staviti, da te poslušalci odbite poznajo zaradi tvojega dela in prizadevanja. Leta deluješ na področju digitalnega opismenjevanja, navduševanja, izobraževanja. S čim se ukvarjaš v zadnjem času? Nekaj časa se nismo slišali in videli. Ja, poleg opismenjevanja in poskušanja navduševanja nad tehnologijami in nad učenjem in razumevanjem tehnologij, se v zadnjem času veliko ukvarjam tudi z raziskovanjem. Torej sem trenutno tudi raziskovalka na Fakulteti za družbene vede, kjer med drugim sodelujem tudi v zelo zanimivem projektu, ki se ukvarja z medijskimi repertoarji mladih. Se pravi, nekak na hitro povedano, mi poskušamo celostno medijske prakse in prakse rab tehnologije pri mladih obravnava. Se pravi, se ne osredotočamo samo na radio ali samo na TV ali pa eno družabno omrežje, ampak celostno. Bomo poskušali čim več danes, nikakor ne moremo vsega, ampak ja, se bo okrog mladih vrtel naš klepet in sicer okrog digitalnih pravic za otroke. Veliko, ampak res veliko vsega ste na to temo povedali na petih posvetih v minulih mesecih, številnimi partnerji, tudi Radio Slovenija je med njimi. Linke bomo dali v zapiske, Anže. Res je. Če si to takoj pribeležiš, prosim. Si že beležim. Začnemo, gremo na tri teme. Dajmo. Od Bita do Bita. Prva tema, najprej bomo govorili o sprejemu 25. splošnega komentarja o pravicah mladih v digitalni družbi. To zveni kar birokratsko, ne? Zdi se mi, da zveni tudi zelo pomembno, v bistvu bomo zdaj ugotavljali, zakaj gre, komu koristi, kje in kako, ampak najprej nismo najbolj aktualni, komentar je bil sprejet lani, leta 2021, torej je pa prvi, ki dopolnjuje tisto konvencijo o pravicah, nasploh človekovih pravicah za otroke iz leta 1989, to pa je že kar obdobje, takrat je bilo vse bistveno drugače, svetovnega spleta še ni bilo. Katja, povej malo najprej, kako to, zakaj po tolikšnem času? Ne podcenjujmo, nedvomno je bil kakšen otrok na terminalu leta 1990, kaj pa njegove pravice? Ja, zdaj, zakaj po takem času šele fokus tem splošnim komentarjem na mlade, na odraščanje v digitalizirani družbi, ne vem, ne. Je pa vsekakor zanimivo, da sem to nekak po naključju in samo inicijativno lani sploh odkrila, da je bil ta komentar sprejet. Ne, pač, in ravno zato, ker se o tem ni poročalo v medijih, ker je to sicer bil zame zelo pomemben dogodek, se mi je zdelo, ja, dajmo potem iti narediti serijo strokovnih posvetov, dajmo povezati strokovno javnost v Sloveniji in dajmo se pogovarjati o tem, kaj so zdaj otrokove pravice v digitalnem svetu, kaj to sploh pomeni, ali so to zdaj drugačne pravice, kot jih imajo otroci prej, ali so to zares samo iste pravice pa na internetu. Torej 25. splošni komentar ni poseben samo zaradi tega, ker se dotika življenju mladih pa odraščanju v digitalnem svetu, ampak je bil sprejet pravzaprav sodelovanjem mladih in odraščajočih. To pomeni, da tega komentarja v osnovi na začetku niso začeli sestavljati pravniki, ampak so začeli ga sestavljati otroci pod vodstvom raziskovalcev. Raziskovalci pod vodstvom Sonje Livingstone so, mislim, da v 27 državah, ja, imam zapisano,
vključili, mislim, da na stotine otrok v delavnice, v intervjuje, in ti otroci so skupaj z raziskovalci razmišljali, kaj jim je všeč na internetu, kaj jim ni všeč, kaj so njihove dobre izkušnje, kaj so njihove slabe izkušnje. In na podlagi njihovih izjav so potem raziskovalci predlagali neke istočnice, na podlagi katerih je potem nastalo pravno besedilo, torej 25. splošni komentar. Torej, pomembno je, da smo prvič otroke vprašali tako pri nekem takem pomembnem pravnem dokumentu, ki pač je neka osnova za regulacije v državah in tako dalje, kaj si oni želijo, kaj si oni mislijo. Naenkrat smo jim dali pač ta nek politični moment, naenkrat so postali enaki odraslim v tem smislu. In kaj si mislijo? Mislim, res, ja, mora biti zelo zanimivo. Verjamem, da obstajajo tudi razlike med državami in med temi mladimi, tudi med mladimi, ki so stari 12 in tistimi, ki so stari 19. Ja, kaj si mislijo v splošnem? Eno je, da si zelo želijo razumeti, kaj se z njimi, njihovimi podatki dogaja na internetu, na družbenih omrežjih in tako dalje. In zavedajo se tega, da če želijo to razumeti, morajo biti pač v nekem ustreznem jeziku, ki ga sami govorijo, te stvari predstavljene, zapisane. Ne? Eno je pač ta nivo maternega jezika, ne, se pravi, vemo, na internetu večina stvari pač v angleščini, pa na nekem drugem koncu sveta v kitajščini, pa na nekem tretjem koncu sveta v španščini in tako dalje. Ne. Kaj pa potem s slovenskimi otroki? Kaj je, ne vem, s hrvaškimi otroki? Ne. Ti so v primerjavi s svojimi vrstniki po svetu zelo deprivilegirani, zaradi tega, ker pač se morajo soočati in prebijati skozi neko angleščino, ki ni njihov prvi jezik. Ne. Zdaj, poleg tega nivoja maternega jezika je pa, kar se jezika tiče, še pač to, kakšni registri se uporabljajo. Ne. Mi vemo pač pravila, pogoji uporabe na internetu. Tudi jaz jih težko preberem in jih večinoma ne preberem in so mi nerazumljiva. Ne. Torej, otroci pričakujejo ne samo, da bodo v njihovem maternem jeziku, ampak da bodo te informacije o tem, kako delujejo te mehanike, algoritmi, napisane na način, da jih bodo tudi sami lahko razumeli, da jim bo dostopno. Ne. Če je neko omrežje pač, ali pa neka računalniška, recimo, rečemo rajš mobilna igrca namenjena malčkom, ne, je treba pač, dobro, zdaj malčki verjetno še ne berejo, zamislila sem si slab primer, ne, ampak recimo, da je to osnovnošolcem namenjeno. Ne, morajo osnovnošolci ob branju teh navodil usmeritev razumeti, kaj se dogaja. Ta kompleksnost je že tako, ne, Slovenec v Sloveniji je že tako omejen, ne, ker je večina stvari v angleščini, pa nazadnje, ki smo govorili pač o Facebooku, ne, en res tak pretresljiv košček je bil, ne, da v bistvu tudi potem te storitve, ki jih so na spletu, ponujajo neke okrnjene izkušnje za jezike, ki se jim ne zdijo pomembni. Ne. Tako da iz obeh smeri v bistvu ne pride, ne. Pa kaj gledamo še mlade noter, jer mislim, hočem reči, da tudi ta njihova želja, jaz bi prvi vedel, kaj se dogaja, včasih mogoče sploh ni odgovora, ker je tem pač podjetjem popolnoma vseeno, recimo za Slovenijo. Ja, jaz mislim, da bomo do tega, da je tem podjetjem popolnoma vseeno za Slovenijo in uporabnike danes, pač za to mizo še večkrat. Ja, si to bom se hotel reči, da mi je všeč, da se je ta želja že tako spostavila, ampak ni, ne gre samo za to, da bi podjetje rekla, ja, re, a vi pa ne razumete, bomo vam servirali. Tako. Še tam nismo, še servirajo nam ne v resnica. Ne. Tako, ta del se mi zdi kar pomembno, da ne bo zdaj sam zgledal, da mladi so pa vsi pametni, na drugi strani pa nek sogovornik, ne, te mega korporacije, ki čakajo na input in se bojo odzvale, tudi še odraslih ne jemljajo resno. Ja, hvala, Anže. No, se pravi jezik. Ne. Druga stvar je, da si želijo, da vidijo splet kot vir informiranja, kot vir izobraževanja in sicer želijo si pravih informacij, resničnih informacij, zavedajo se problema dezinformacije ali laži ali kakorkoli jim rečemo, neke lažne propagande in želijo si, da bi bilo v tem smislu lažje priti do pravih novic, tudi kar se tiče recimo zdravja, tudi kar se tiče občutljivih tem, ne, kot je spolnost, kot je recimo reproduktivno zdravje in tako naprej. Ne. To je v bistvu zelo močno prišlo v ospredje, ne, poleg jezika. Še več je stvari, ki si jih želijo na internetu, ne, ampak ta tretji je meni zelo ljub in super mi je, da ga tudi ustvarjalci oziroma avtori tega 25. splošnega komentarja podpirajo, je, skratka, internet ni namenjen samo izobraževanju, pa ni namen pač
odnosa med internetom pa otroci, samo da so otroci varni na internetu, ne? Ampak da jih mora pač ta internetna družba jim omogočati uresničevanje tudi vseh ostalih pravic na internetu, torej tudi pravico do prostega časa, tudi pravico do igre imajo pravico zahtevati. Torej in ja, otroci so zelo pač jasno povedali, da odrasli ne razumemo tega, koliko je vredna njim sprostitev na družbenih omrežjih, nek klepet, chat, videoklic, igre. S prijatelji, igre, absolutno igre, ja. Igre. Ne? In to je tudi recimo zelo, zelo močno poudarek in to ni zdaj pač, to ne smemo gledati pokroviteljsko, kot pa pač otroci valj, da se hočejo igrati, ne. Pravo te družbe oziroma naš družbeni dogovor otrokom že dolgo časa dopušča pravico do igre, ne samo otrokom, tudi odraslima. Ne? In super se mi zdi, da ta komentar, ta nek res tak, kaj rečem, rigorozen, suhoparen pravniški dokument tudi to izpostavlja, ne, v svojih določilih na koncu. In predvsem, ja, da vključuje otroke, no, ne samo raziskovalce in strokovnjake, ampak kaj pa vas je strokovnjake in raziskovalce najbolj presenetilo mogoče, ker ravno to, kar si omenjala, ne, odrasli največkrat govorimo o nevarnostih za odrasle, pa o varni rabi interneta, ko pa govorimo o uporabi tehnologije za otroke, pomislimo samo na omejevanje te tehnologije za otroke. Verjetno pa so tukaj številne druge tudi nevarnosti, ampak predvsem izzivi za otroke, kar se tiče uporabe, ker uporabi tehnologije se pač otroci nikakor ne morejo več izogniti. Kakšni aktualni primeri mogoče v Sloveniji? Jaz mislim, da si zelo dobro izpostavila, kar je v bistvu bistvo tega komentarja in te misli, ne vem, ki jo pač jaz želim, zdaj poskušam tukaj z vama dalje razvijati, je, da ni na meni, ne smemo pristati na to, da bomo mi po eni strani otroke samo učili, kako naj bodo varni na internetu in tudi ni dovolj, da bomo rekli, zdaj pa družbena omrežja so pa primerna za otroke samo od neke starosti naprej ali pa za polnoletne. Ne. S tem ne bomo veliko prispevali k k boljši družbi, k boljšemu odraščanju, k boljši izkušnji otroka. Ne? To je tako, kot da bi jih zapirali v neke kletke, ne? In bi rekli, ok, v tej kletki so varni, ker jih mi skozi spremljamo, nadzorujemo in nihče ne more do njih. Ne? Ravno nasprotno želimo otroke, ja, ne samo opolnomočiti, ampak želimo poskrbeti, da bo digitalni svet tako reguliran, tako urejen, kot je naš svet sicer, ne? Kjer bo razmeroma malo ali pa želimo si nič zlorab, nič napadov, nič predatorstev, ne? Nič lažnih novic, ne, to je pač tisti ideal, ne, in to morajo v bistvu nacionalne države, pa tudi neke meddržavne zveze spodbujati in prisiliti zares ponudnike tehnologije, ponudnike medijev na internetu, da ustvarijo pač, če izdajajo nek medij, kot je, ne vem, TikTok, da ga ustvarijo na način, da v sami zasnovi, v samem dizajnu, ne, ne bo nekih hakelčkov, ki bi lahko povzročali take in drugačne škode. Ne. To mogoče nehvaležno vprašanje, ampak vsem. Kako imaš pa ti občutek, zdaj, res je ta komentar ven pršel, to je, moram reči, velika stvar. A ti vidiš, da počasi prihajamo v to obdobje odnosa do tehnologije, ko se o tem zares začenjamo pogovarjati? Jaz mislim, da smo na začetku. Na začetku. Okay. Včeraj sem ravno pač dajala eno izjavo za eno oddajo, kjer sem bila soočena z vprašanji, pri katerih sem kar malo tako se zabremzala, ker nisem vedela, kako odgovoriti na njih, ker smo bili tako daleč narazen pri tem. Ne? A ni hecno, ali pa živimo v mehurčku, govorimo o odbitem mehurčku, tudi vi ste v njem poslušalci, ko se nam pač vse to zdi že normalno, da se pač trudimo, da gre svet naprej, mislim, kako smo lahko leta 2022 na začetku, ko se pogovarjamo o tako pomembnih vprašanjih, ki so z nami tukaj več kot 30 let. Pa še ena stvar, kaj meni je zelo zanimivo to res, da je šlo po tej poti najprej mladi, pa mladosti, to je meni, ta beseda je tako, taka spužva, ki vse posrka, ampak gremo uporabljati mladi. Karkoli, ki se dogaja pa, zdaj bom rekel, na kakršne koli državne institucije, ne, ali pa potem evropski v tem primeru, ne, a imaš ti občutek,
da so tam že na pozicijah neki ljudje, ki znajo uporabljati računalnike. To vem, da se smešno sliši. Ne, ali pa že spet, a smo mogoče na začetku tega, da prihajajo na pozicije moči, ne, ljudje, ki znajo uporabljati računalnike. Ker se mi zdi, da to je bila kar dolgo časa ta neka velika preprega, ki sem jo sam jaz, saj jaz videl, a ne. Se mi pa zdi, da se je zdaj to malo začelo krhati, ne. Ker mene zelo preseneto časih, ker jaz doskrat, ker sem pač to moje življenje očitno, gledam sploh ameriški senat, ki imajo kakšne te v zasebnostih, včasih tudi ti neki stari senatorji, včasih kakšno vprašanje, ker ti pa mogoče en te pa te povedal ene par stvari. Pa me zanima, imaš tako občutek tudi v Evropi, da tam neki ljudje sedijo, ki mogoče grajo ne, preko Worda in Outlooka. Ja, definitivno. No. Zdaj pač najprej se spomnim največ teh evropskih izkušenj, tako imenovanih, sem imela pač ali pa imam prek Codevika, čeprav zdaj to večinoma nadaljavo, ne, zdaj ja. Dve leti vse poteka, vsi sestanki. Tam moram reči, da so me doskrat kar navdušili s tem, ker sem odkrila kako novo urodje. Ne. Pač v preteklosti, ko sem bila še bolj zagreta in pač ja, mlajša in bolj zagreta, to gre nekako skupaj. Ne? Takrat sem bila na tekočem z vsem, kar je bilo vse novo, sem mogla tako izprobati. No, oni so me pozitivno presenečali tam na Evropski komisiji, ne? Da so bile neke ženske in moški, ki so delali z nami in so nam marsikaj pokazali, marsikako orodje recimo zdaj v zadnjih dveh letih za delo nadaljavo. Po drugi strani ne? Pa doživljam blazne frustracije tudi s kom in z nerazumevanjem in pač zakaj si moramo leta 2022 do neskončnosti Worde pošiljati po elektronski pošti sem in tja, ki bi lahko to zelo drugače počeli. Krati pa tudi se mi zdi, da je telefon tukaj velik naredil. No in to sem hotel še vprašati, sem napreden gremo naprej. Že prej si tako menila, ne, računalni, mobilne igre, ne, si se tako popravila. Ne. To je zdaj to, ne, to je zdaj računalnik. Zdaj to, no, to me zanima. Ampak potem je bila spet epidemija. Ne. Ja. In ravno ta projekt, ki ga delamo na Fakulteti za družbene vede, pa pedagoški fakulteti, ta raziskava, nam je pokazala, da se je v Sloveniji v otroške sobe oziroma mladinske sobe osnovnošolcev in srednješolcev vrnil računalnik. Vrnil je, to dobro slišal. Bil je prej, bil je vmes samo pri tistih, ki so recimo igričari, ne, ali pa so imeli, bodi si kak računalnik, ne, poseben računalnik za igrce, ne, so rekli v intervjujih, ali pa konzolo, ne, ampak potem se je zgodil, mislim pač recimo, da je to neka taka hudomušno rečeno dobra posledica epidemije. Ne. Ta dikcija vrnil, ker se mi zdi, mi smo 80-ih rojeni, da tako reči. Že ta neka naša generacija, se mi zdi, da mi še kar ta nek računalnik večinoma dojemamo, kot to je pa ta glavna naprava, ne. Pa to že nekaj časa ni res. Ne. Tako da ta vrnil, to mi je zelo všeč, v bistvu. Ja. Ok, zanimivo. Ja. Še tole pri tej temi, številne evropske, pa tudi druge države, Katja praviš, so nedavno razvile in uvedle posebne predpise in smernice glede obdelave podatkov za otroke. Neke vse evropske smernice razvija tudi Evropski odbor za varstvo podatkov. Spet zelo birokratično, ampak zato mogoče naivno vprašanje je to del tega našega GDPR-ja, ki ga v Evropi seveda dobro poznamo, oziroma kaj konkretno se lahko v posameznih državah spremeni, zdaj ko je sprejet 25. splošni komentar o pravicah mladih in zdaj ko se toliko na vseh ravneh, tudi višjih političnih, o teh stvarih le končno pogovarjamo. Ja, Evropski odbor za varstvo podatkov, ne, spet ena besedna zveza, ki zelo abstraktno zveni, je pa zelo pomembna iz perspektive te naše debate in otrok in mladih na internetu. Namreč, ja, to je, jaz ne vem, verjetno kak pravnik, pravnica me bodo popravili, pa naj prosi me, ampak to je neke, sprejemajo neke vrste GDPR za otroke, pač jaz temu rečem. Ne? Torej, kako morajo biti podatki in zasebnost otrok na spletu varovani? To je zdaj v neki zelo začetni fazi in sicer na tem dokumentu, na teh priporočilih, smernicah, kolikor vemo, delajo irski informacijski pooblaščenec, en francoski informacijski pooblaščenec in pa dva nemška.
Pričakujemo, da bodo nekje, bodi si v jeseni, na zimo, upajmo do konca leta, predstavili osnutek tega dokumenta in ga posredovali nacionalnim državam, torej članicam Evropske unije in informacijskim pooblaščencem. Se pravi, tudi urad našega informacijskega pooblaščenca oziroma pooblaščenke v Sloveniji bo prejel ta osnutek, vsaj toliko pač jaz zaenkrat vem o tem postopku. In tukaj je zelo pomembno, da bodo sami nacionalni pooblaščenci, informacijski pooblaščenci v posameznih državah dobro, pametno odreagirali. Po eni strani zaenkrat kaže, da bo ta osnutek, ki bo prišel, ne, da bo dovolj, kako se temu reče, strok. Ampak to ni dovolj, zaradi tega, ker se pričakuje iz izkušnje, kot se zdaj dogaja v Kaliforniji pa Avstraliji, ki se na podobnem nivoju zakonodaja sprejema, da se bodo seveda lobisti z debelimi denarnicami, se pravi predstavniki ponudnikov tehnologije, ne, zelo spravili na države, kjer bodo videli priložnost. In za Slovenijo se ocenjuje, da je ena taka država, kjer bi se ta pritisk lahko močno, močno vršil, ne, enako pač na vzhod, mal na sever in na jug od nas. S tem namenom smo ravno včeraj poslali pismo naši informacijski pooblaščenki, gospe Mojci Prelesnik, z namenom podpore, ne, in spodbujanja tega angažmaja, da bomo pripravljeni, ne, da bomo kot civilna družba in tudi oni sami pripravljeni na ta odziv, ker pričakujemo, da bo to res ne boj, ampak mesarsko klanje. Ne. Miro bo še, ja. Ampak veš kaj, Katja, ko si razlagala, sem pomislila na to, da bi starši že danes rekli, pa sej že zdaj moram podpisati 1000 papirjev, če moj otrok želi sodelovati v snemanju šolskega videa, kaj šele, ko pridemo do nekih, ne vem, sodelovanju v nekih oglasih ali drugih kampanjah. Ja, mislim, namen take birokracije je dejansko pač preprečiti, ne, razne zlorabe. Bi pa želela upozoriti, da se te birokratske ali pa recimo zakonske zahteve, da reševati bolj ali manj pametno ali pa bolj ali manj praktično. Ne. Se pravi, jaz se zavedam, da je GDPR samo v svoji osnovi zelo rigorozen, ampak zdaj govorim seveda iz svojega prepričanja. Jaz verjamem, če nekdo v dobri veri sledi tem pravilom in na pameten način pač poskrbi za ta soglasja, da to seveda ne rabijo biti neki suhoparni administrativni postopki in neskončno podpisovanje obrazcev in tako dalje. Je pa res, koliko ta človek zna uporabljati računalnik. Ampak, ja, tako je, pač to je enim, to je res ta barijera, jaz mislim, da se to konstantno podcenjuje. Ne? Nekaj ljudje, ki rečejo, o, birokracija, moram pa zdaj pa obrazce, nekomu obrazec narez že, če ni predpripravljen, pa neki je tak stres, da je noro. Tako da jaz razumem to, se mi pa zdi, da 2022 pač res počas ni več izgovorov, ne, to je pa tudi res. Ne. Jaz imam vedno ta primer, tudi, ko se je, pač ta cooking consent, ko se je zgodil, ne, sej, v resnici je to dost trivialna stvar, ampak takrat je že veliko ljudi imeli neke spletne strani, nekomu so je plačali, zdaj moramo pa nekaj dograditi, kdo pa to naredil, a jaz to ne znam, a vi to znate, kdo to zna, a ne, to pač zavrti neka kolesja, ne, ki so v resnici za nekoga, ki to zna, ne trivialna, z levo roko pa miže, pa na eni nogi lahko stojiš, za ene pa to stres in to gre pol dol po tej verigi do kaj obrazec, na printat ga moram. Ker, no, ampak ne? z druge ja. Strani, a ne, omenil si soglasje za piškotke, recimo zavod vsak ga nima ga zaradi tega, ker pač ne nameščamo nobenih piškotkov. Do tega pa pridemo pri ta drugi temi, samo pa itak veliko temo pogovarjati. Gremo naprej, druga tema bo diskriminacija zaradi dizajna aplikacij. To zveni kar problematično, no? A se to res dogaja? Ja, se. Katja, povej, o čem govoriš, ko praviš, da so uporabniki aplikacij, tudi mladi, tudi odrasli, lahko diskriminirani glede na dizajn aplikacije na telefonu ali na računalniku? Ja, jaz bom kar odgovorila skozi podatke, take čisto predhodne, preliminarne iz mednarodne raziskave, v kateri tudi jaz oziroma sodelujemo z zavodom USAK.
Namreč tri primere diskriminacije. Ne, bomo skozi to razkrili pač starosti uporabnikov, ne, zaradi jezika, ne, in pa seveda glede na to, v kateri državi so uporabniki pa uporabnice, se pravi, odkot prihajajo. Torej, v tej raziskavi smo nevladniki iz 12 držav iz različnih koncev sveta testirale TikTokove pa Instagramove, predvsem pogoje uporabe in politike oziroma kaj se zgodi z uporabnico ali pa uporabnikom starim, staro 17 let, ko ustvari uporabniški račun na enem in drugem družbenem omrežju. Gre pa za države Brazilija, Kolumbija, Argentina, Gana, Etiopija, Indonezija, Avstralija, ZDA, Britanija, Slovenija, Nemčija in Finska. Ne, se pravi, tri smo iz Evrope. Oziroma iz Evropske unije pa Britanija, ne, kot četrta. To je nekaj fajn reči. Ja. Ja, zdaj, kot rečeno, raziskave še nismo zaključili, tako da poročila še pač ne morem deliti, ne bo povezave v zapiskih. Lahko pa vseeno izpostavim, torej kot napovedano, da so starostne meje glede tega, kaj je primerna vsebina za otroke oziroma od katerega leta dalje je na priljubljenih družbenih omrežjih, kaj komu dovoljeno, se razlikujejo znotraj iste aplikacije od države do države, pa na splošno rečeno Instagram se je malenkost bolje izkazal v splošnem od TikToka. A ta razlikovanja so na podlagi tega, ker dejansko po državi in državi določajo, ali je pač ta klasična korporativna logika, tele dejmo skupaj v en bazen in je pač odklenjeno, tako kot je odklenjeno. Tam, kjer imamo malo več težav, lahko to je ponovadi Nemčija, tam poskrbimo za stvari. Ne? Tako vprašam, ker še je bil Nemc zraven, pa Finc, še Fince dvomam, da dosti resno jemljajo. Presenečen boš. Da, res. Ja. Ja. Ampak ja, jaz mislim, da je mešanica vsega, kar pač omenjaš, da kako oni to počnejo, tega seveda ne vem. Ja, sem... Mi smo se te metodologije lotili, pač kaj ne rečem, zelo priročno, ne? Ko smo gledali Instagram pa TikTok, raziskovali smo namreč s testiranjem. Ne? Mi nismo imeli nobenega posebnega dostopa do podatkov in testiranjem na način, da smo ustvarili uporabniške račune za izmišljene 17-letnike pa 17-letnice. Moram povedati, da smo se pri tem zelo trudili, da bo naša intervencija etična v odnosu do skupnosti uporabnikov in uporabnic, ki so tam. Torej v imenu, ki smo ga vpisali v račun, ko smo ga ustvarili, smo se jasno predstavili kot raziskovalci. Jaz sem bila na primer Katja, researcher from Slovenija. Nikogar na omrežju nismo kontaktirali. Če bi kdo kontaktiral nas, ne bi sodelovali v izmenjavi sporočil oziroma bi pač komunikacijo zavrnili, pojasnili, da smo raziskovalni uporabniški. Da ne bi šlo za neke lažne komunikacije. Tako. Ne? In ja, potem pač ne, sem jaz ne preverila, kake politike in pogoji veljajo v Sloveniji za 17-letno dekle. Se pravi, račun sem rabila imeti 2 do 3 minute, a ne, potem sem ga izbrisala. In prva ugotovitev je, da je zmeda s starostnimi mejami pač zelo očitna, da ponudniki medijev za otroke na internetu predvidevajo različne starosti za otroke, ki prihajajo iz različnih pravnih sistemov. Še huje, sama pravila uporab so spisana konfuzno. Naprimer, zdaj govorim primer za korejske in enako velja za indonezijsko govoreče mladostnike, mladostnice, ki živijo zunaj svoje države. Ne? Se pravi, Korejci zunaj Koreje, Indonezijci zunaj Indonezije. Za njih je praktično nemogoče ugotoviti, zdaj lahko platformo TikTok uporabljajo pri 13 ali pri 14 letih. Ne glede na to, kako to bereš. Se pravi, to je nekaj tega, kar si ti prej, Anže, omenil, da kar neki naredijo, pa ne, pač približno. Ne. Ampak hkrati se pač moram vprašati, kaj to zdaj pomeni, da so nekatere funkcije TikToka zdaj v enem delu sveta, recimo škodljive, neželjene, neprimerne za 13-letnike, nekatere so do 14. leta neprimerne, a ne, a ni zdaj, če nekaj problematično, ne bi bilo treba po vsem svetu izklopiti tega, a ne.
Funkcije, ne, ko omenjaš, tukaj lahko verjetno gremo tudi na dobesedno funkcije, ki si jih predstavljamo in ki jih lahko znotraj teh omrežij vidimo. Spomnila sem se na Frances Haugen, ko je govorila o tem, da so filtri znotraj teh aplikacij, konkretno Instagram, diskriminatorni do določenih skupin ljudi, naprimer do temnopoltih, da obstajajo pač znotraj Instagrama samo ti neki priljubljeni filtri, ki so samo za belce. Še kakšen primer, kakšne konkretne funkcije znotraj teh dveh aplikacij, ki so se izkazale za tako problematične? Ja, zdaj konkretnih funkcionalnosti pač v tej raziskavi nismo gledali. Ne? Zdaj naslednja stvar, ki smo jo preverjali, je, so pogoji uporabe dostopni v maternem jeziku, a ne, govorcev, a ne. Ja, ja, so. In pri jeziku se spet in ste zatakne. Da so in ste šli naprej. Ne, nismo ugotovili tega. Ugotovili smo, da gre slovenskim otrokom, zdaj pač tako, zdaj, v tem konkretnem primeru gledamo pogoje uporabe WhatsAppa, TikToka in Instagrama, ne. In zdaj Instagram se je še kar v redu izkazal, ne? Ampak recimo za slovenske otroke je TikTok tak, kjer pač nimajo v slovenščini teh stvari. Se pravi, ne govorimo samo o pogojih uporabe, govorimo tudi o teh službah oziroma storitvah podpore uporabnikom. Ne? Se pravi, če ima nekdo neko težavo in želi pisati neki podpori, a bo lahko v slovenščini se tam s kom pogovarjala. Ne? Zato je ven še enkrat, ker je to moj tik, zdaj že se mi zdi, pač Apple tudi uporabniškega umestnika nima v slovenščini. Ne? Zato je operacijski sistem, pa je to en nivo niže, ne? Ker bi mogli biti to podprto, da pa pričakovati to še od aplikacij, ki so v bistvu samo en delček tega mozaika. Ne? Ja, mislim, da gledamo res še daleč. No, prej sem hotel še vprašati, kar se diskriminacije tiče. Kaj pa potem, ne, dark vzorci, ne, oziroma temni vzorci v samem omestniku pa v vseh teh stvarih, ker čim govorimo mi o pogojih uporabe, ne, zdaj lahko še spet potem na kukije obesmo, ne, kjer gumb je pobarvan z modro, kjer je pa bled in komaj viden in vse te stvari, se predstavljam, da tudi mlade te stvari zmedejo, ne. Ker tako, kar recimo, zdaj mi dal res en tak konkreten primer, tako, kar te in TikTok v resnici in Facebook še vedno okolje prineseta, ne, da pač deliš svoje kontakte. Ne. To je dejansko diskriminacija. Sicer je taka za vse, ne, ampak to počnejo te največji tisti, ki imajo dejansko nekaj denarja. Ne. Ampak a se to na kakršen koli način zaznava tudi pri mladih? No, nekima. Reč, ne, Anže, na robe razmeriki. Okay. Vse zaznava in to pač, ja, ne. V bistvu spet v tej raziskavi. Ne. To je zdaj bilo, kot da bi bila dogovorjena za scenarija. No, ne. Ker ravno sem prišla do točke, ne, kjer sem želela povedati, da za slovenske uporabnice in uporabnike na Instagramu, ki so stari 17 let, se profil ob registraciji samodejno nastavi kot zaseben. Medtem, ko na TikToku za enako stare uporabnike in uporabnice se to ne zgodi, namesto tega se pojavi sporočilo, ne, se pravi en tak pop-up. Ne, ja. V slovenščini? Ne, seveda ne. V angleščini z vprašanjem, ali želiš profil nastaviti kot zaseben ali pa, pazite to, preskočiti to izbiro. Se pravi, ne povejo ti, da je druga opcija javena, ne? Zato da se sploh ne tematizira te javnosti. Ne? Se pravi, zaseben ali pa skip. Ne? In seveda ta skip že vsi razumemo, pač ok, nič hudega se bom že mogoče enkrat nikoli vrnil na to. Ne? Zdaj pa, ko rezultati Britanija, Slovenija, Nemčija, Instagram, default to private, se pravi privzeto zaseben profil. Čak, Fincov nikle zdrav, si jih rekla. Ne! Finland? Ja. Še slabše kot Slovenija, default to public, še popa pa ne dobijo. A ja, še to ne. Kar je pač nam bilo, ko smo gledali te rezultate in screenshote drug od drugega, nam je bilo pač uno res. Ja, to je res čuden. Jaz mislim, da centralna Evropa, jaz mislim, da klemamo mi srečo, to je zdaj čista špekulacija, ampak jaz mislim, da imamo mi srečo, ker smo tehnično gledali na centralna Evropa, kar pomeni Nemčija in Nemčija se te ljudje celo bojijo malo, ne.
Finci so očitno Skandinavci, kako jaz se je, ne? Jaz, če bi lahko dobila odgovor na eno vprašanje, bi res vprašala to, na podlagi česa se vi odločate o tem, kaj strežete, kateri državi in kako. Pomenljiv se mi zdi tist primer, ki si ga prej dala, recimo Korejcev pa Indonezicev, recimo. Ne. Jaz mislim, da gleda dejansko lokalne zakone, pa pač nekaj ustrezne. Ne. Sej, tožb se bolj bojijo, ker regulacije, v resnici vse te podjetja. Tako bi jaz rekel. Ne. Ampak se mi pa zdi, da te grupacije, pa mislim, da se še vedno dogajajo. No. In kaj mislim, da smo mi ker kaj smo dve meji stran od Nemčije, včasih celo pomaga, ker Nemčija je res svet zase. To, je treba, to mislim, da vsi, ki imamo kakršen kol stik, vemo, kako se tam torrente ne uporablja v resnici. Ne. Tam je res drug svet, kar se tega tiče včasih tudi v kakšno napačno smer. Ne. Ampak mislim, da se to kar pozna. Zdaj, tukaj ne špekuliram, ampak čeprav še enkrat, končno nekaj, da smo mi na drugi boljše. Strani. Ja. Še kakšno ugotovitev imaš? Ja, ja. TikTok torej neprimerljivo se slabše obnaša od Instagrama. In sicer ne, to, kar si Anže govoril, ne, zelo je dobro, da živimo pač v Evropi, da smo v tem delu sveta, ker vsaj za britanske, slovenske, nemške in finske otroke pa TikTok v bistvu vpraša ob prijavi računa, a želiš pač zasebno ali preskočiti. Ne? Vsaj vprašanje, ker za vse ostale države, kjer smo testirali, je avtomatično javen profil. Ne? Najslabše jo pač tle odnesejo v Kolumbici, ki v obeh primerih gre na javno, ne, na Instagramu in na TikToku. Združene države tudi v obeh primerih javno. Ne? Ja. Sicer pa kadar pa Instagram vpraša javn ali ne javn profil, ne, oni so pa bolj iskreni, pa manj črni, ne, črnovzorčni od TikToka, oni poprašajo, želite javen ali zaseben public or private profile. Zelo zanimivo, Katja, hvala za ta ekskluziven pogled v to raziskavo, v kateri je sodelovala tudi Slovenija. Kdaj bodo rezultati končni, javno objavljeni? In predvsem, takole, ko se pogovarjaš v tej skupini ljudi, s katerimi sodeluješ, kaj verjamete, da se bo potem zares spremenilo ali na koga boste pritisnili? Potem, ko se ogorčenje pomiri, ko primerjate screenshot. Ja, najprej prvi pritisk bo šel na TikTok, ne? Uh-huh. Se pravi pač z izsledki raziskave, v smislu, gledajte, tako je na Instagramu, pri vas je slabše, boste kaj naredili, ne? Torej vršenje pritiska na njih same, ne? Da se oni bolje samo regulirajo. Ne. Hkrati bomo pač te podatke vprašali si kdaj, ne znam odgovoriti, kdaj. Jaz računam, da v nekaj tednih, vsekakor vaju obvestim, bomo objavili to poročilo, ga bomo tudi prevedli v slovenščino in seveda pač posredovali vsem zainteresiranim. Upamo, da bomo pri tem pač imeli seveda podporo, zdaj, ko se ustanavlja nova vlada, ne, pa smo vsi polni želja. Ne. Jaz tudi upam v tem smislu, ne jaz, ne, ampak urad informacijskega pooblaščenca pri sprejemanju zakonodaja. Ne. Kot veste, mi niti nimamo sprejetega zakon o varstvu podatkov dve, ne, ZVOP dve, ne, ki bi nekako mogel uresničevati GDPR. Ne. Kaj se bo potem zgodilo, ko bomo imeli pač te smernice še posebej za mladoletne. Ne? Jaz tukaj pač bom brezravno izkoristila to in bom prosila za podporo novo vlado, nastajajočo vlado doktorja Roberta Goloba, da jo bo nudil pač uradu informacijskega pooblaščenca in vsem ostalim, ki so ali pa se morajo ukvarjati pač s sprejemanjem take zakonodaje. Katja, srečno naprej, no? In uspešno, seveda, zdaj pa še k zadnji stvari, najkrajši, ne najnujno najmanj pomembni danes, to bo tvoje priporočilo. Ja. Si kaj razmislila, kaj si nam prinesla? Sem. Indonezijski TikToker, če ne, Ja, ne, nekaj, kar sem odkrila, že dolgo vem, da obstaja, kako leto nazaj sem imela priložnost se začeti tega učiti in zadnje mesece sem to redno uporabljala. In to je tako imenovani latex, torej ne lateks, ne. Kot se napiše. Ja, ja. Weird vode, smo šli temo naprej.
Skratka, bila sem nekak dana v situacijo pisanja, oblikovanja raziskovalnega poročila, kjer sem imela to srečo, da je sodelavec, ki vodi pač na fakulteti to ekipo, uporabnik med drugim tudi Lateha in me je spodbudil k temu, da se začnem tega učiti in ja, jaz sem čisto, kaj ne rečem, zagikala nad tem. Naenkrat se mi ni bilo treba več ukvarjati z Wordom in stili in s tem, da ko več avtorjev piše v isti dokument, da drug drugemu povozimo neke nastavitve, fonte in tako dalje. Ne. Naenkrat sem bila pred tem dokumentom, ki se obnaša enako, kot se obnaša dokument, kadar, ne vem, programiraš spletno stran ali pa urejaš pač front-end spletne strani. Torej, LaTeX je kot nek, kaj ne rečem, opisni jezik, ne, program za oblikovanje dokumentov. Jaz verjamem, da ga poslušalci odbite, ker verjamem, da so med njimi bistveno večji geeki od mene, dobro poznajo in uporabljajo. Menda ga imajo zelo radi matematiki, fiziki, vsi, ki morajo recimo neke kompleksne formule, tabele, grafike. Ja, jaz ga tako sem kot nekaj, kar se v akademiji uporablja, tako nič več kot to ne vem, v resnici. Jaz, ker sem iz te bolj družboslovne akademije, pač je to moj prvi kontakt, a ne, pa še zato pač, a ne, sem mogla priti v tak delovni kontakt z Lukom, družboslovnim informatikom, a ne, ki pač to uporablja. In jaz moram reči, da sem res navdušena in to bi mogoče poslušalkam pa poslušalcem tisti, ki jih ko mal srbijo prsti predlagala, mislim, da je Overleaf, da ja. Je spletna stran, kjer imajo tudi en tak 30-minutni uvod v LaTeX. Se pravi, ni to noben zoprn video, ampak imaš tam navodila, kjer greš korak za korakom. Ful priporočam. No. Evo. Katja Koren Ošljak, hvala, da si prišla. Hvala za vse tele zanimivosti, raziskave, ekskluzive, pravice, komentarje, birokracijo, ker je pomembno. Maruša in Anže, hvala za vabilo in upam, da še kdaj. Se vidimo kmalu. Anže? Hvala vsem za ocene v Apple Podcast, pa odbita afna@slapi.si, kakšen vprašanje, ki nam potem da temo, to je vedno dobrodošlo. Sicer pa hvala, da poslušate, to bom rekel. In se slišimo. Hvala za pozornost, čau. Čau.